Hvala lepa za besedo, hvala lepa tudi za povabilo. Spoštovanje človekovih pravic je neločljivo povezano s spoštovanjem temeljnih svoboščin. Vsi mednarodni pravni dokumenti, ki utemeljujejo oboje, in tudi slovenska ustava, govori o obeh pojmih hkrati. Vendar, vprašajmo se, zakaj pa v pogovornem jeziku, pa tudi, bom rekel, v splošnem časnikarskem jeziku, ne najdemo omembe temeljnih svoboščin. Vse posod je govora samo o človekovih pravicah. Dolgo sem razmišljal, zakaj je tako in kam so poniknile temeljne svoboščine. Potem pa se mi zdi, da sem našel odgovor na to vprašanje. Glejte, v začetku 90-ih let smo v Sloveniji prelomili z nekdanjim totalitarnim sistemom in smo prišli v ustavno demokracijo in v svobodno demokratično družbo. In prav svoboda in spoštovanje temeljnih svoboščin je tista črta ločnica, ki nas loči od nekdanjega družbenega in političnega sistema. Nekdani družbeni in politični sistem je tudi priznal nekatere človekove pravice, to je treba priznati, seveda ne celotnega spektra človekovih pravic, vseh človekovih pravic ni spoštoval, nekatere pa je, toda ni spoštoval nobene temeljne svoboščine. Zato se mi zdi, so temeljne svoboščine izginile iz političnega besednjaka prevladajočih političnih opcij in tudi iz, bom rekel, iz pisanja časnikarjev in publicistov, ki dajo glavni medijski ton pisanju o tem. Toliko bolj potrebno se mi zdi danes spregovoriti o temeljnih svoboščinah in poudariti tudi to. Svobodna demokratična družba je sestavljena iz cele vrste gradnikov, ki jo pogorjujejo. Spoštovanje človeka, dostojanstva, pravna država, enakost pred zakonom, da ne štejem samo nekatere, svoboda združevanja in druge. Toda, ne bom našteval vseh, se jih poznamo, toda najpomembnejša svoboščina in najpomembnejša svoboda, ki po prevladajočem mnenju piscev z tega področja, ki obravnavajo ta vprašanja, je pa prav svoboda izražanja. Kajti svoboda izražena je prav tista temeljna svoboščina, ki svobodno demokratično družbo tudi konstituira. Zato ima gotovo izjemno posredno in pomembno mesto. Hvala lepa.